Doktor Tanja Bagar, lepo pozdravljeni. Ja, zdravo, zdravo. Vaša knjiga Konoplja v medicini je pred kratkim izšla tudi v slovenskem jeziku, najprej pa jo je izdala nemška založba. Lansko leto, oktobra je šla v Avstriji, Nemčiji in Švici. Potem pa seveda sem se kar hitro lotila tudi slovenskega jezika in angleškega jezika, samo to nekako vedno malo dlje časa traja, je zato slovenska šele zdaj išla, angleška pa kaže, da bo enkrat začetku leta išla. In kako uspešno se prodaja? Ja, kar uspešno, mislim tako za slovenske razmere se meni zdi, da je kar veliko knjig prodanih, založba pa je povedala, da je nekako to v skladu z njihovimi pričakovanji, proda se tam okrog 150 do 200 knjig na mesec. Zakaj ste se odločili za pisanje te knjige? Kaj vas je k temu spodbudilo? No, idejo o tem, da bi pisala knjigo prav o kanabinoidih, je v bistvu približno toliko stara kot že sam inštitut. Že od začetka smo imeli to idejo, pa neke koncepte pisanja knjige, pa nas je potem vedno prehitelo vse ostale obveznosti, ki smo jih imeli in nismo do tega prišli. Imela sem pa jaz skozi eno takšnih tihih žel, da bi napisala knjigo. Potem pa je v bistvu v lanskem letu me je povabila ta založba Stirija Ferlak iz Avstrije, ta direktorica tega dela založbe, ki se ukvarja bolj zdravstvenimi vedami, je slišala eno izmed mojih predavanj na Dunaju, me poklicala in rekla: Tanja, mislim, da ti možeš napisati knjigo. Pridi na sestanek in bomo videli. Mislim, ka možeš ti napisati knjigo. In jaz ko, okej, pa grem na Dunaj in tako na poti tja eno idejo dobim, kaj bi v bistvu lahko sploh ena takšna splošna knjiga zajemala in oni so bili nad vsemi mojimi predlogi navdušeni. Potem pa so še rekli, okej, Tanja, mislim, ka je bilo to enkrat februarja. Mi vse knjige izdajamo, se pravi, jeseni. Torej, vse besedilo za knjigo moraš oddati junija. Tako da kar najboljš, da se lotiš, ne? Pogledam, čakaj to, eno, koliko mesecov je to, to sploh nemogoče. In pa sem šla domov, pa sem tuhtala nekaj časa, če je to sploh izvedljivo. Pa probala, pa obupovala, pa začela, pa nehala, ne vem koliko krat. Potem pa sem poklicala enega mojega zelo dobrega prijatelja in mu rekla: jo, pa ti misliš, ka jaz lahko napišem knjigo? On tako mi reče: pa ne, Tanja, če mislim, da moraš, ti jo že imaš, ne? Tako, kdo jo bo, če jo ne boš ti? Pa sem pa pravila, okej, pa dajmo. Je knjiga namenjena bolj strokovni ali laični javnosti? Knjiga je namenjena predvsem laični javnosti. Knjiga je napisana zelo v takšnem preprostem jeziku. Izogibala sem se tega, da bi šla preveč v neke strokovne ali pa znanstvene detajle. Sicer tam pri endokanabinoidnem sistemu je seveda treba razložiti osnove receptorjev pa delovanja pa kako v bistvu naš endokanabinoidni sistem deluje, tako da čist se nisem mogla izogniti temu. Ampak v osnovi sem si jaz zamislila, da bi ta knjiga služila temu, da če človek se znajde v situaciji, ko on ali pa njegov svojec razmišlja o tem, ali konoplja oziroma kanabinoidi lahko koristi v njegovem zdravju, pri neki diagnozi ali splošno, da lahko to knjigo prijme v roke in ugotovi, ok, to zame ima smisel ali pa pak za mojega bližnjega ali pa nima smisla. Tako da je na takšen način tudi knjiga zasnovana, da bo v bistvu razumljiva prav čisto vse. Ne? Prvo poglavje, malo sem si pogledala samo kazalo, knjige še nimam, je Konoplja in družba. Veliko truda je bilo vloženega, ne, v preteklih letih, da bi se ljudje lahko informirali. Kako ozaveščeni so danes ljudje o konoplji in o zdravljenju s konopljo? Pa mislim, da smo kar veliko stvari dosegli, da se je ena ta, bi rekli, tehnica že kar znatno premaknila, ker recimo, če gledam, kakšna je bila situacija, ko smo mi začeli z inštitutom, je bilo res redka izjema je bila tista, ki ni prišla za idejo o stigmi, o nekih zapohanih ljudeh, ki ležijo na kauču, je bilo zelo, zelo redko. Zdaj pa tudi gledam, glede na to, kakšna so tipična vprašanja, ki jih recimo na inštitutu dobimo, kakšna so tipična vprašanja, ki jih jaz dobim, so pa že precej druga zgodba. Ne? Ljudje imajo že nekako to, seveda so izjeme na obeh stranih, ampak ideja je že seveda, ok, ja, konoplja koristi, ne?
in ima znaten potencial za, za naše zdravje, za njegovo izboljšanje ali vzdrževanje. Tudi recimo večino ljudi, ko me začnejo kaj spraševati, pa rečejo, aha, pa temu mojemu sorodniku je pa to ful pomagalo, pa tej moj sosed je pa zdaj ful boljši, pa sem ga vprašal, zakaj pa pravi, da konopljo jemlje, ne. Tako da že nekako je bilo dovolj ljudi se srečalo s tem, imelo pozitivne izkušnje, da se to začne malo tako pa valiti v pravo smer, se mi zdi. Kaj so pa vaše izkušnje z ljudmi, ki se zdravijo s konopljo? Lahko opišete kakšen primer? Ja, v bistvu težko je potegniti eno splošno črto, zato ker tudi zelo specifični ljudje nas najdejo, mislim, naš inštitut in sprašujejo, tudi ponavadi veliko krat so to pacienti, ki so izčrpali že vse možnosti uradne medicine in pridejo res v zelo kritičnih ali pa v zadnjih stadijih neke bolezni. Je pa, tudi v knjigi je opisano pri vsakem tem medicinskem poglavju en primer, ne, pacienta, ki se je na ta način zdravil. Recimo, mene se je strašno dotaknila ena zgodba pacientke. V Avstriji namreč sodelujem pri enem izobraževanju zdravnikov, ki traja 3 dni, ki se intenzivno učijo o uporabi kanabinoidov v svoji praksi. In tam vedno pride en pacient, ki pove svojo zgodbo. In ta primer je zelo na kratko sicer opisan tudi v knjigi, ampak vseeno. Šlo je za pacijentko, ki je zdaj stara tam okrog 55 let. Že v najstniških letih je imela strašne bolečine v hrbtenici, pa so vsi samo rekli, moraš biti bolj športna, moraš vaditi, mišice graditi, in ona to vse počela. Pa nekako je pa vzdrževala stanje, ampak je pa pri svojem drugem porodu, je po porodu v bistvu se zbudila z delno paralizo telesa. In ona je konstantno živela v bolečinah in potem temu sledilo zdrs enega vretenca, pa drugega. 7+ operacij je imela v hrbtenici, seveda zato, ker so bolečine bile tako intenzivne, so jih predpisovali opijate, od katerih je seveda postala čez čas odvisna, ampak bolečine so še vedno bile, ne. In ona je potem srečala v enem od svojih zdravstvenih podvigov, ne, tega dr. Pinsgerja, ki je tudi organizira ta izobraževanja. In se je začela zdraviti pri njem in je v bistvu začel zamenjevati oziroma dopolnjevati opijatna zdravila z kanabinoidi. In ona dva sta tak tekom večjih let prišla do točke, kjer ona lahko opijate opustila, kjer je lahko uporablja kanabinoide, kadar jih rabi in jih več ne rabi vedno. Seveda je začela tudi za fizioterapijo z drugačnim kako bi rekli, drugačno uporabo svojega telesa, ne, in je prišla zdaj po, se pravi, več kot 20 letih do točke, kjer lahko ponovno normalno živi. Ona pravi sicer, ok, bolečine imam, ampak bolečine so čisto drugačne intenzitete in stopnje, kako je bilo prej. Začela je celo ponovno službo hoditi, sposobna se je za svojimi otroci pa vnuki celo igrati, premikati. Ona je rekla, ka, ne vem, 15 let ni se srečala s prijatelji, zato ker je imela konstantno v bolečinah in ni bila sposobna normalne konverzacije brez tega, da bi, ne vem, padla na kolena pa se v bolečinah zvijala, ne. Tako to so, in tam v tisti dvorani, ki smo jo poslušali, smo se vsi ali ježili ali pa jokali, ne, zato ker je to, ko vidiš človeka, da zdaj, ja, mislim, živi, ne, prej je rekla, ka, pač to ni ničemor podobno, ne. In to lahko v bistvu, in recimo pri bolečini so sploh kanabinoidi dosti dobro dokazani njihovo delovanje, sploh pri teh kroničnih bolečinah lahko to, kako bi rekli, ona je tudi rekla, ker na začetku, ko je začela s kanabinoidi, takoj ni opazila tega akutnega protibolečinskega učinka, ampak je opazila, da ima eno distanco do bolečine, ne. Da bolečina je, ampak ona ne pade cela v tej afekt bolečine, ne. In tako malo po malo je rekla, pa začela sem spati. Ona, ne vem, 15 let ni spodobno spala, ker se je zbujala od bolečin. Je pravila, kakšno je življenje drugačno, ko enkrat spiš, ne. Čist je vse drugo, ne. In tako, takšni so primeri, ki res si misliš,
Wow, kot ste dejali, ne se ne da izogniti endokanabinoidnemu sistemu. Kakšno vlogo ima ta pri zdravljenju s konopljo in kaj bi moral vsak posameznik razumeti glede vloge svojega endokanabinoidnega sistema? Ja, zdaj, kanabinoidi seveda imajo zelo pomembno vlogo pri te kanabinoidi, ki v našem telo imajo zelo pomembno vlogo glede endokanabinoidnega sistema, ravno zato, ker tukaj prihaja do interakcij z temi kanabinoidi, ki jih uživamo oziroma v našem telo. Zdaj, endokanabinoidni sistem se meni zdi ena takšna pomembna stvar, ki upam, da kmalu ne bo več človeka, ki ne bi vedel, da ga imamo in zakaj ga imamo. Tako kot recimo zdaj že vsi znamo, da imamo imunski sistem, ne, pa da ga moramo obdržati v dobri formi, če hočemo ostati zdravi. Na podoben način si lahko predstavljamo, da imamo endokanabinoidni sistem, ki pa nas v osnovi ne brani samo pred bakterijami, virusi in paraziti, ampak nas brani pred čisto vsem, kar se našemu telesu lahko zgodi, da ga vrže iz ravnovesja. To je lahko fizična poškodba, to je lahko čustveni stres, to je lahko, ne vem, to, da vdihnemo v mestu zrak, pa on onesnaževal, ali pa pijemo vodo, ki ima več pesticidov pa ostankov nekih kemikalij kot pa molekul vode. V bistvu, ne glede na to, kaj ogroža naše biokemijsko ravnovesje, naš endokanabinoidni sistem skrbi za to, da se naše telo je sposobno s tem spopadati in da lahko dobro deluje, tudi če okoliščine za naše telo niso idealne, ker seveda, če dalje bolj niso idealne. Ne. Zato je pa toliko bolj pomembno, da zdaj, ko opažamo, da imamo če dalje več izzivov v svoji okolici, da toliko bolj skrbimo za ta sistem, ki v bistvu, lahko bi rekli, da je nek krovni sistem, katerega naloga je primarno to, da torej naše notranje življenje, našo biokemijo, naše celice, organe, vse, drži v ravnovesju. Ne? In zelo hitro se lahko vprašamo, mislim, par vprašanj se lahko postavimo, ker lahko zelo hitro ugotovimo, ali ta naš endokanabinoidni sistem še dobro funkcionira ali ne. Znanstveniki so namreč ugotovili, da tak, če si predstavljamo bolj, bi rekli, plastično, v bistvu, prvo je to seveda, čisto vsaka celica našega telesa, vsak organ, vsako tkivo v našem telesu ima kanabinoidne receptorje. Tako da v bistvu vplivajo kanabinoidi na čisto vse v našem telesu. Hkrati pa so znanstveniki ugotovili, da nekako na petih področjih oziroma segmentih življenja najlažje vidimo, ali naš endokanabinoidni sistem še uspeva, kako bi rekli, hendlati z vsemi temi izzivi, ki jih imamo v življenju. In prvo takšno področje je spanje, se pravi, ali spimo dobro, pa se zbujamo spočiti. Potem drugo področje je apetit. Se pravi, to pomeni ne samo dober apetit, ampak uravnan apetit, ne, v nekem balansu. Tretje je spomin, to pomeni tudi obej strani, ali si zapomnimo stvari, ki so za nas pomembne, pa si jih hočemo, hkrati pa pozabimo vseh tistih milijon nepomembnih detajlov, ki jih vsak dan smo jim izpostavljeni, ne. Da tisti šunder z dneva ne prenesemo sabo domov. Četrto je mišice, oziroma znanstveniki pravijo relaksacija, ampak to ni v bistvu samo to, koliko smo sproščeni, to je v bistvu to, koliko dobro mi lahko uporabimo mišice, ko jih rabimo, ne, kakšno mišično moč imamo, ko mi moramo dnevna opravila ali pa nekaj narediti, po drugi strani pa, kako dobro so se naše mišice sposobne sprostiti, ko jih več ne rabimo. In peto je zaščitna vloga, takšna splošna zaščitna, ki si običajno najbolje predstavljamo kot imunsko, se pravi, kolikokrat zbolevamo za nekimi tipičnimi sezonskimi boleznimi. In če si na vse to pet govorimo, ja, to vse štima, je zelo, zelo dobra verjetnost, da naš endokanabinoidni sistem dobro dela. Če pa že eno od teh rečemo, da nismo tam, kjer bi hoteli biti, ne, potem je pa že čas, da to v bistvu v osnovi že pomeni, da naš endokanabinoidni sistem nima več dovolj se pravi, to so za njega pet osnovnih funkcij. In če on tega več ne more v dobrem balansu vzdrževati, potem za druge stvari z našega vidika biokemije manj pomembne sploh več ne folga. Tako da je pa res čas, da začnemo podpirati delovanje endokanabinoidnega sistema na pač razno razne načine. Kaj so te načini?
Se pravi, prvo, kar je, kar lahko rečemo, kaj je nekako hrana endokanabinoidnega sistema, so zdrave maščobe. Se pravi, omega-3 in 6 maščobne kisline, te esencialne maščobne kisline so v bistvu kot gradniki, mi jih rabimo imeti v našem telesu, da lahko endokanabinoide sploh naše telo proizvaja, ker so pač kot cigle za hišo, ne? Rabimo. In če naše telo nima dovolj teh omega-3 in 6 maščobnih kislin na razpolago, ko naše telo želi proizvajati endokanabinoide, jih nima s česa narediti. Tako da prvo je to, da povečamo vnos esencialnih, zdravih omega-3 in 6 maščobnih kislin. Drug pomemben dejavnik je to, da začnemo zelo, zelo dobro skrbeti za naše črevesje, za našo mikrobno floro. Zato, ker se večina tega tonusa endokanabinoidnega sistema, glavnina endokanabinoidov, podobno kot pri imunskem sistemu tudi, se proizvede v črevesju. In če mi nimamo dobro pošlihtane mikrobne flore, to pomeni probiotiki, prebiotiki, fermentirana hrana, nimamo podlage, kje proizvajati endokanabinoide. Zdaj pa, če s tem še ne pridemo do točke, kjer imamo vseh pet stvari tam, kjer bi jih hoteli, pa je pa čas za fitokanabinoide. Koliko strokovnjakov v Sloveniji razume delovanje endokanabinoidnega sistema? Oh, to je kar težko oceniti. Zdaj mi, jaz se po poklicni deformaciji srečujem v glavnem s tistimi, ki zelo dobro to razumejo, ne, pa si izmenjujemo, pa poskušamo en drugega navdihovati, da nadaljujemo po tej poti. Tako da, seveda nekaj jih je. Je pa res, meni se zdi največji problem da to, da zdravniki še vedno v veliki meri niso o tem izobraženi, ker v končni fazi pacient bo v prvi vrsti od zdravnika pričakoval, da bo dobil verodostojne informacije o tem, če mu konoplja lahko koristi ali škodi zdravju. Ne? In tu mislim, da imamo največji manjko, da v bistvu je bilo izvedeno eno izobraževanje za zdravnike in potem nič več. Ne? In se to nikamor ne premakne in tu mislim, ka ga v bistvu je največji to, recimo največji primanjkljaj v bistvu v osnovi za paciente, čemu je to v prvi vrsti tudi namenjeno. Ne? V knjigi opisujete pomembna področja uporabe konoplje, pa me zanima, kje se kažejo najboljši rezultati. Ja, v knjigi je opisano nekaj primerov za tiste, kjer se nekako se mi zdi, da največ ljudi mogoče se sprašuje o tem ali pa se srečuje z temi vprašanji na teh področjih. V bistvu pa, če bi rekli, če enkrat razumemo, kako delujejo kanabinoidi, ne? Se pravi, pa se zavedamo, da v bistvu ni organa telesnega sistema celice v našem telesu, kjer ne bi imeli kanabinoidnih receptorjev, v bistvu kanabinoidi, lahko rekli, ka čisto na vsak sistem v našem telesu delujejo. Ne? Zdaj seveda moramo vedeti, tukaj je več dejavnikov. Ne? Treba je vedno pogledati, se pravi, kakšen organ pa kakšna diagnoza je, koliko receptorjev imamo tam, CB1 tipa, CB2 tipa in takšne stvari. Na podlagi tega potem ocenjujemo, recimo, kakšna razmerja med CBD-jem in THC-jem so ustrezna, kakšen kod vnosa je potrebna in marsikaj od tega je že proučeno. Ne? Ampak v osnovi, recimo veliko krat mene sprašujejo, joj, pa govori se, da CBD pomaga za vse, ne? Za spanje, pa bolečine, pa raka, pa uno, pa mulj, vse. To že v osnovi ne more držati, ne? Če je kao za vse. Ampak če mi razumemo, kako on deluje, ne? Kako v vsaki celici biokemijsko ravnovesje spravlja čim bliže ravnovesju, kako je možno, si je točno jasno predstavljati, da v bistvu je sposoben THC točno to, mislim, kanabinoidi v svoji osnovi so sposobni vsega tega, ravno zato, ker delujejo na takšni primarni ravni tega biokemijskega ravnovesja. Ne? A vemo, kaj je vzrok, da se ljudje različno odzivamo na konopljo? Ja, en del razlogov sigurno poznamo, čisto vsega pa tudi, če ne razumemo. Zdaj, učinek kanabinoidov oziroma naš odziv je v veliki meri odvisen od tega, kakšen je stanju naš endokanabinoidni sistem. Koliko receptorjev mi izražamo, koliko kanabinoidov naše telo lastno tvori, od tega je zelo odvisno, kaj bojo neki zunanji kanabinoidi sprožili v našem telesu. Ne? Tudi je zelo odvisno, kako dolgo je naš endokanabinoidni sistem že izven balansa. Ne? Recimo, če si predstavljamo pri spanju. Ne? Zelo se lepo vidi, ka nekateri ljudje, ki imajo takšne, bi rekli, kratkotrajne težave s spanjem, recimo, da slabo spijo, bi rekli, ne vem,
2, 3, 5, 6 mesecev. Tisti včasih zamejo čisto nizke doze, to pomeni par kapljic CBD zvečer, pa spijo kot dojenčki. Čisto drugačna zgodba je pa recimo ljudje, ki imajo že 15 let neke nespečnosti, pa je ta dnevno-nočni cikel že dolgo časa izven balansa. Potem je pa druga stvar ta, ki jo Izraelci zelo dobro proučujejo, in to je to, da konoplja ni enako konoplja. Ne? Da imamo toliko različnih kemovarjev in včasih je pri individualnem odzivu odločil, kakšen tisti kanabinoid tam stal 26, za katerega še ime nimamo, ampak znamo njegovo kemično formulo in znamo, da je zelo ključen. Ne vemo pa povedati, zakaj je on zelo ključen pri tem pacijentu, ne pa pri katerem drugem. Izraelci so zelo lepo pokazali pri avtističnih otrocih. Tam je bilo, ko so dobili odobritev, da lahko predpisujejo konopljo za medicinske namene za avtistične otroke, je bilo zelo hitro, najprej 800, pa te že 1200 otrok prijavljenih za to. In enostavno niso imeli dovolj ustreznega kemovarja na razpolago in so še enega drugega vzgojitelja tam prosili, da to isto konopljo goji, pa tista ni več delovala. Ne? In potem so šli natančno gledati nazaj in so točno videli, tam en kanabinoid, ki še nima niti kanabinoidnega imena, ampak samo kemično formulo, v tistem sta se razlikovala. Pri popolnoma enakem razmerju CBD-ja, THC-ja, CB1, CBG-ja, vseh teh, ki jih relativno dobro poznamo. Ne? In tukaj mislim, ka bo ta povezava med... Mislim, tu bi pač v idealnem scenariju, ne, bi bilo tako, da bi vsak človek imel to možnost, da si najde en... po eni strani rastlino oziroma en kemovar oziroma sorto, kako bi rekli, pa tudi način vnosa, kjer ugotovi, da se njegovo telo dobro odzove, ker ta noben zdravnik namesto njega ne bo mogel ugotoviti. Ne? Ampak nažalost teh možnosti, recimo v Izraelu je točno tak sistem naštimane in pripravljeni, da lahko točno to počnejo. Ne? Tam pacient, je recimo vloga zdravnika je to, da se odloči, ali pacient je upravičen in je medicinsko potrebno za njega, da uporablja kanabinoide. Vse ostalo pa pacient se zmeni, pa proba, najde ustrezen način, najde ustrezno kemovar oziroma sorto z tam, kjer se konoplja vzgaja. Ne? In to, ta recimo model v Izraelu seveda ni idealen, ampak iz mojega stališča je to situacija, kjer je dobro urejen dostop pacienta do konoplje. In če zdaj to preslikamo na naše razmere, še par svetlobnih let nam manjka do tja. Glavno, da ministrstvo pravi, da so za bolnike že vse uredili. Yeah. Naj vprašajo, kdaj kakšnega bolnika. Znamo, koliko zdravnikov v Sloveniji sploh predpisuje konopljine preparate in kaj je možno dobiti na recept? Koliko jih predpisuje to? Mislim, jaz vem, da dr. Neubauer predpisuje, da je dr. Červekova predpisovala, da je par onkologov še zdaj predpisuje, dr. Perdija jih predpisuje. Je pa to seveda nikakor nej, kako bi rekli, tipič, oziroma to ni nekaj, kar je samo omejeno, ko greš k zdravniku, da ti bo znal sploh svetovati o tem, še manj predpisati. Ne? V Sloveniji je še zdaj situacija takšna, da zdravnik lahko predpiše na beli recept sintetični THC, to so dronabinol kapljice, to je čisti sintetični THC v oljni raztopini. To smejo predpisati, potem smejo pa predpisati tudi CBD, ki je lahko sintetičnega izvora ali pa rastlinskega, ampak je očiščen vseh drugih molekul, tako da je v bistvu enomolekularni čisti sam CBD. In to lahko, tudi recimo v kombinacijah lahko predpišejo, da se v lekarni zmeša ne, dva dela CBD-a pa en del THC-a. Ne. Ne moremo nikakor trditi, da je s tem situacija oziroma s tem zagotovljeno oziroma omogočeno pacijentom zdravljenje s kanabinoidi, sploh pa to ni daleč od tega, da bi bilo to optimalen način zdravljenja. Recimo jaz lahko že povem potem, koliko pacijentov se obrača na inštitut, pa to, ko se izmenjujemo z drugimi zdravniki, koliko pacijentov pride k njim za tem vprašanjem, ne, da kaj naj sploh jemljajo, če lahko jemljajo to, ker recimo CBD ali pa konopljo še skupaj zdravili, ki jih že imajo, ker največkrat se za to zanimajo pacijenti, ki že imajo neke diagnoze,
ki, katerih zdravljenje ne poteka dobro in ponavadi imajo že zdravilo dve, pet, več. In to tudi ni hec vse to skombinirati na takšen način, da bi bilo dobro. Ne? In tako da nikakor z vidika s pacijentov v bistvu v praksi ni skoraj nič rešeno. Dejstvo je, ker še vedno večina pacijentov pristane na črnem trgu in tam kupuje zvarke, v katerih večini primerov nimajo pojma, kaj kupijo. Ne? In tudi znanost je že zdavno potrdila, da te sintetični pripravki ali pa enomolekularni, recimo sam čisti CBD, njegovo delovanje ni primerljivo s tem, kaj lahko, kako deluje v bistvu ekstrakt iz tele rastline ali pa rastlina kot takšno. V konoplji vemo, da je več kot 1000 aktivnih učinkovin in ta kombinacija ima to, kar pač v konopljenem svetu rečemo enturaž oziroma sinergistični učinek in ta kombinacija teh 1000 plus molekul bistveno, bistveno bolje deluje z nižjimi dozami, z manj stranskih učinkov in če si predstavljamo, kaj je osnovna naloga teh molekul je torej, da oni nekako vzpostavljajo naše ravnotežje. In če si tako čist po kmečki pameti predstavljamo ena molekula, pa 1000 molekul, kdo bo to boljš naredil? Ne? Mislim, ni glih. Težko si predstavljati, da nekaj, kar je v naravi skombinirano tak, da bo podprlo naše ravnotežje bistveno boljše, kot pa ena sama izolirana molekula, ki je prišla nekje z laboratorija. Tudi zelo dobre študije obstajajo, kjer so točno to pokazali in na celični mislim, na tkivnih kulturah, na poskusnih živalih in tudi v klinični praksi se to zelo dobro pokaže, da enostavno delovanje recimo full spektrum ekstrakta CBD-a pa čistega ekstrakta je popolnoma drugačna zgodba. Sicer ne pravim, recimo tudi izolirani CBD ima svoj terapevtski potencial, ima učinke, ima svoje mesto v zdravljenju, ampak ne moramo pa reči, da smo s tem rešili to, ker nismo, ne. Institut IKANA sodeluje v raziskavi samozdravljanja s kanabinoidi v Sloveniji, pa me zanima, kaj so vaše ugotovitve, kolikšna je samooskrba, kaj vse ljudje zdravijo s konopljo in kako učinkovito? Ja, ta raziskava, v bistvu jaz sem mentorca temu pridnemu študentu, ki to raziskavo opravlja. Zdaj smo, upamo, da bomo v januaru opravili zagovor te magisterske naloge. Ja, rezultati so zelo zanimivi. Po eni strani, mislim, on je spremljal zelo veliko parametrov pri tem. V bistvu ljudje se v veliko primerih še vedno obračajo na črni trg. Zelo mali del je tistih, ki se recimo upajo ali pa uspejo konopljo samo gojiti. Veliko se jih obrača tudi na te legalni CBD trg v trgovinah za zdravo prehrano in podobno. To, kaj si zdravijo, je pa zelo, zelo pestro. Od čisto običajnih, recimo, kar nekaj se jih je pokazalo, da sistem lajša stresne situacije. Ne? Recimo, da lažje prenašajo ko imajo stresne obremenitve v službi, da lažje prenašajo in to je recimo ena od stvari, ki jih veliko ljudi poroča, ne? Ko recimo, ko ti začneš znova dobro vzpostavljati delovanje endokanabinoidnega sistema, pa je to ali s CBD-em ali pa z ostalimi stvarmi, ki sem jih omenila, da gradijo naš endokanabinoidni sistem, enostavno opaziš, da kljub temu, da je okrog tebe vse enako, ne? Torej, enako si ten šef, enako te je žena najeda, enaka gužba v prometu, otroci glih tak morajo priti v šolo pa vrtec, ali pa vse je isto. Ampak ti opaziš, da tvoje telo ne odreagira tako burno. In to zato, ker je telo bližje ravnovesju. Ne? In to je tisti, kar včasih se zdi kako malenkost, ampak v bistvu za tako vsakodnevno življenje pa vsemi izzivi, ki se srečujemo, je to lahko pravi magic, da ti opaziš, da je svet okrog tebe zelo turbulenten, ampak da si pa ti kljub vsemu dobro handleš s tem. Tako da recimo takšna uporaba čist za to, da lažje handlaš oziroma da lažje se spopadaš z temi stresnimi izzivi, je ena izmed takšnih stvari, ki so jih opazili, da ljudje velikokrat uporabljajo za to. Po drugi strani pa tudi vse od
multiple skleroze, ki se klasično dobro ne zdravi, do veliko je malignih obolenj, ki se dodatno zdravijo z kanabinoidi, epilepsije seveda. Veliko, zelo širok nabor je teh medicinskih situacij, v katerih si ljudje pomagajo s kanabinoidi. So njihove izkušnje pozitivne, v glavnem, ali kako? Ja. Ja, večinoma poročajo o izboljšanju stanja, pa recimo on je raziskava je tako zasnovana, da celo malo pogleda v to, če je kaj placebo učinka z vidika, koliko so ljudje mislili, da bo konoplja pomagala, preden so jo začeli uživati, pa koliko potem verjamejo, da pomaga, ko so že dali eno terapijo skozi, pa se izkaže, ko so, preden so začeli, manj verjeli, da bo pomagalo, kak pa pol dejansko je pomagalo. Ne? Tako da v osnovi so večinoma zelo dobre izkušnje in dejansko prišlo do izboljšanja nekega zdravstvenega stanja. Katere človekove in bolnikove pravice so kršene zaradi prepovedi konoplje? Ja, ta seznam je najbrž kar dolg, v bistvu že začenši s tem, da ima vsak pravico razpolagati svojim zdravjem in telesom, na kakršen način želi. Mislim, tukaj je seznam kar dolg, tako da tu, kar se tiče tega, kaj bi moglo biti omogočeno pacijentom, pa z vidika ravno človekovih pravic in tega, da se lahko poslužujejo sploh uporabe nečesar, kar prosto raste na našem planetu, ne, je kar dolg seznam tega, kar se mi zdi, da je kršeno in z vidika bolnikovih pravic in z vidika čisto vsakega človeka, ki ima pravico na tem planetu bivati tako, kako pač on presoja, da je za njega najboljše. Lahko recimo kazenski pregon vpliva na potek zdravljenja. To je pa tako večplastna situacija. Recimo, veliko krat se srečamo s pacijenti, ki razmišljajo o tem, da bi se dopolnilno zdravili s konopljo, in že ko vidim, za kakšnim pomislekom to sploh vprašajo, ne, že ta ideja, da se pravi, bo zdaj on v nasprotju s svojim zdravnikom, v nasprotju zakonodajo si nekaj šel iskati, že sama ta ideja sproži v ljudeh toliko konflikta, toliko stresa, enega dodatnega bremena, ki si ga enostavno človek, ki je bolan, mislim, tam že itak iščeš včasih luknjo v glavi igle, da boš prišel skozi. In da potem še z nečem takšnim, z neko stigmo, z strahom, pred pregonom se lotevaš zdravljenja, že to se mi zdi nedopustno. Če pa še gledamo, da so res primeri bolnikov, ki so jih aretirali in vzeli zdravilo, to pa se mi zdi res čisto nehumano. Je konoplja tudi dobra preventiva in v kakšni obliki? Tukaj je bilo kar nekaj dilem na to temo, ker po eni strani, tako iz čisto golo medicinskega vidika, nimamo dovolj dokazov o tem, da bi rekli, da dolgotrajna uporaba, recimo, če preventivno konopljo uporabljamo, recimo CBD preventivno uporabljamo, ne vem, 15 let, kaj to pomeni? Je pa definitivno se izkaže, da kanabinoidi so v bistvu, ne samo, če so, ampak da v bistvu zelo v osnovi sploh, če gledamo, kakšnim situacijam smo če dalje bolj izpostavljeni, da lahko imajo zelo, zelo ključno vlogo ravno v preventivnem delu. Neko, če mi opažamo, da nekaj od teh petih področij v našem življenju ni tako, kako bi radi, ne, pozabljamo stvari, ne spimo dobro, se prebujamo, imamo nočne more, ne vem, mišice ne sodelujejo več v hrib in podobno, da ko mi zaznamo te majhne spremembe in začnemo res podpirati delovanje našega endokanabinoidnega sistema, je naše, se pravi, z mojega stališča, jaz si ne znam predstavljati zdravega telesa brez zdravega endokanabinoidnega sistema. Vemo, da je on po, bi rekli, biološki hierarhiji najvišji. Ne? Endokanabinoidni sistem je tisti, ki, recimo, rekli bi, da je nek krovni biološki sistem, ki ureja tak delovanje kardiovaskularnega sistema, hormonskega sistema, nevrotransmiterskega sistema. In če ta zgornji biološki šef ne dela dobro, je dolgoročno zdravje popolnoma nemogoči scenarij. Samo vprašanje, na katerem sistemu se bo pač videlo, da nekaj ne štima. Ne? Tako da, iz tega vidika, če se mi zavedamo, da imamo ta sistem in znamo z njim delati tako, da vzdržujemo njegovo dobro funkcijo,
potem je v bistvu to najbolj smiselna preventiva. Zato, ker če si mi predstavljamo, zdaj je seveda, če si vzamemo virusni primer, zato, ker je to tako strašansko aktualen, ne? Če mi vdihnemo virus, prvo, kar se zgodi, ni to, da imunske celice preletijo pa urejajo stvari, ampak prvo je to, da to naš pljučne mešički zaznajo in sprožijo proizvodnjo endokanabinoidov. In zato, ker imunske celice imajo ogromno kanabinoidnih receptorjev tipa 2, ti endokanabinoidi javijo imunskim celicam, vse morate priti, tukaj se nekaj dogaja, ker nočemo. Ne? In tako da niti dobrega delovanja imunskega sistema si ne moremo predstavljati, če nimamo fit oziroma dobro delujočega endokanabinoidnega sistema. In tukaj z vidika preventive je predvsem to, ne, da dovajamo dovolj gradnikov, ne, da imamo dober vnos esencialnih maščobnih kislin, da seveda, če rabimo, vnašamo tudi fitokanabinoide. Ne, ampak da ve, zdaj pri tem, kako uporabljati recimo CBD kot preventivo, je pa najboljša logika tako, kako bi naše telo samo delalo, če bi idealno delovalo. In to je recimo tako, če mi imamo super dan, ne, pa vidimo, ka smo nekak v dobrem flowju, pa ne, nič nas ne vrže stira, načeloma naše telo ne bi proizvajalo endokanabinoidov, ne, zato ker nič ga ne ogroža. In torej ne rabimo jemati CBD-ja. Če vemo, da nas čaka recimo eno obdobje, ki bo zelo stresno, ne, se selimo, imamo rok za oddajo, knjige, pa tako naprej, takrat celo tisto obdobje vnašamo nizke koncentracije kanabinoidov, CBD-ja, zato ker naše telo bi to samo tudi počelo, ko bi zaznalo, ko smo mi skozi v nekem pritisku. Če pa recimo mislimo, ko bomo imeli super dan, pa se pa nas nekdo pokliče, pa nam vse ventile ven zmeče, ne? Potem pa si privoščimo akutno visoko dozo CBD-ja. Ne? Takrat pa pol kapalke vzamemo in si rečemo, ok, ne? Ker tako naše telo bi tudi tako naredilo. Ne? Tako da probamo, ko jemljamo za preventivne namene, probamo nekako oponašati to, kako bi naše telo v idealnem scenariju reagiralo. Kaj pokažejo raziskave glede zdravljenja COVID-19? A je konoplja lahko učinkovita? Ja, tukaj nimamo še nažalost tako zelo do, mislim, ogromno raziskav, da bi lahko rekli neizpodbitno, da ta stvar dela tak pa tak. Ne? COVID je za vse še relativno velika neznanka. Ne? Je pa kar neki študij na temo tega, kako se pravi, ve se, da je CBD zelo dobro imunomodulirajoč. Se pravi, spreminja oziroma seveda spravlja v ravnovesje delovanje imunskega sistema. In vemo, da pri teh težkih potekih COVID-a, se pravi, ko pride do dihalnih stisk, ko je zelo močen vnetni proces, se dogaja v pljučih, temu se reče citokinska nevihta, se pravi, ko naše telo oziroma naš pljučno tkivo zelo veliko teh provnetnih citokinov izloča, se je pa že pokazalo, da CBD lahko to zelo dobro zniža ta vnetni odziv. Se pravi, to citokinsko nevihto lahko zelo dobro zniža in se pravi, ta težki potek COVID-a lahko znatno izboljša njegov, se pravi, to, da se pač dobro zvlečemo z tega, no. Se seveda tudi zdaj se malo kažejo, se pravi, ve se zdaj že na katere receptorje se ta koronavirus veže, da sploh lahko vstopi v naše celice, ve se, da nekateri prehranski dodatki tudi vplivajo na to, ne, na te receptorje in preprečujejo njegov vstop oziroma omejijo njegov vstop. Predvsem pa se izkaže, da je zelo ključno imeti zdrave sluznice, ne, se pravi, nosno sluznico, ustno sluznico, čim bolj zdravo in tudi spet lahko se poslužujemo kanabinoidev za to, da oni z svojimi protivnetnimi, protimikrobnimi, to, da celijo ranice, lahko zelo dobro vplivajo na to, v kakšnem stanju je naša ustna in nosna sluznica, če bomo izpostavljeni, ker prej ali slej pak vsi bomo izpostavljeni. Ne? In da je takrat, ko se to zgodi, naše telo v čim boljšem stanju. Ne? In tu, recimo, kanabinoidi zaenkrat se ne ve, da bi imeli tak direkten protivirusni učinek. Ne? Ampak delajo pa ogromno drugih stvari, ki lahko po eni strani
nam bistveno izboljša šanse, če se srečamo z njim, ali pa če so te ita hujši poteki, da si lahko te pretiran imunski vnetni odziv s kanabinoidi malo blažimo. Ne. Kaj je pa zdaj šele te res konkretne raziskave, ki mislim, da tudi marsikaj pokazale. Tukaj so se seveda spet Izraelci, pa ta skupina od dr. Mešulama, pa dr. Meiri je zelo, zelo resno lotili in smo kar veliko na kontaktu z dr. Meirijom in vmes pošilja kakšne preliminarne rezultate, ki so res zelo obetavni. Ravno zato, ker pri teh težjih potekih enostavno naš imunski sistem preveč burno odreagira in tukaj lahko kanabinoidi strašno veliko, takšno ključno vlogo odigrajo. Kaj pa še so bile novejše raziskave na področju konoplje v tem letu? To je kar težko zdaj že slediti, ker hvala Bogu, to število objav povezano s kanabinoidi je strašno v porastu. Pa to je tudi zanimivo, kljub temu, da v bistvu je še vedno ogromno birokratskih pa pravnih ovir pri tem, da bi se sploh raziskave lahko delali, recimo tudi pri nas, je to zelo velik podvig delati kakšne raziskave na to temo. Kljub temu je število objav čedalje večje. Kaj pa vem, recimo zelo dobro se je pokazalo, kakšen je mehanizem delovanja CBD-ja pri epilepsiji. Zelo dobro so pokazali, recimo, da je mehanizem delovanja preko tega, da kanabinoidi uravnavajo, koliko kalcija zaradi mitohondrijev se sprošča. In posledično ni več tistih visokih špikov in posledično ni recimo epileptičnega napada. Potem zelo veliko se je raziskovalo tudi glede vpliva kanabinoidov na kardiovaskularni sistem. Recimo kardiovaskularni sistem je ena takšna stvar, kjer je vedno veljalo, da kanabinoidi, sploh konoplja, ne, so slaba novica. Ne. Če imaš kakršne koli srčno žilne predhodne bolezni, je konoplja strašno kontraindicirana. Ne? In se je pa izkazalo, da v bistvu pri konoplji treba zelo gledati, ne moremo splošno reči konoplja, ne, moramo pogledati si posamezne kanabinoide. In zdaj recimo pri kardiovaskularnem zdravju, pri tistih, ki imajo že neke, neka kardiovaskularna stanja, THC kot takšne res lahko ni dobra ideja, zato ker vemo, da THC vpliva na krvni tlak in na frekvenco bitja srca. In tisti, recimo, ki imajo neke srčno-žilne težave, lahko to neugodno vpliva na tisto predhodno stanje. Recimo, CBD se je izkazalo, kaj za kardiovaskularno zdravje nekaj kot eno takšno mala čudežna molekula. Ne? Recimo so so delali študije, kjer so tistim, ki so doživeli srčni infarkt, v 24 urah po srčnem infarktu dali CBD, tam med 100 in 300 mg CBD-ja, in so bistveno boljše okrevali, kot tisti, ki CBD-ja niso dobili. Tudi poškodbe na srčni mišici so bile bistveno manjše pri tistih, ki so CBD dobili. Zelo pomembno vpliva na elastičnost krvnih žil, zelo pomembno vpliva na to, se pravi, je dobesedno preventivna molekula kot neka zaščitna molekula pred tem, da bi imeli kakšne kardiovaskularne neugodne bolezni. S tem, da če gledamo, kaj še vedno so ti recimo infarkti in možganske kapi, so eden izmed najpogostejših vzrokov za smrt, ne? V celotnem zahodnem svetu. Tako da iz tega vidika, da ugotovijo, da CBD lahko zelo učinkovito zaščiti naš kardiovaskularni sistem, se je meni zdelo absolutno strašno pomembno, glede na to, koliko ljudi v končni fazi v naši, recimo, če gledamo samo Slovenijo, koliko ljudi na letni ravni doživi srčni infarkt. Ne? Po drugi strani so pa ugotovili seveda, da sintetični kanabinoidi so pa tisti ultimativni ne samo bad guys, the ugly guys, zato ker za sintetične kanabinoide pa vemo, da so že bili primeri smrti zaradi uživanja, predvsem pri ljudeh, ki sploh niso vedeli, kaj so uživali, ker so bili sintetični kanabinoidi na črnem trgu, recimo pošpricani na običajno zgledajočo travo. In so bili smrtni primeri ravno zato, ker se tako močno vežejo na te receptorje, da enostavno so povzročili odpoved srca. Ali pa
pač kakšne druge poškodbe. Ne. Tako da tukaj moramo biti in ta primerjava, recimo, da ne moremo govoriti, da zdaj pa vsa konoplja je takšna, pa vsa konoplja je takšna, se je ravno v tem primeru zelo dobro pokazalo. Ne. Moramo vedeti, ja, če imamo to, pa to smo pazljivi pri tem, lahko pa zelo s pridom uporabljamo pa CBD, ki bo pa strašno blagodejen, ravno če imamo neko nagnjenost ali pa neko predispozicijo za kardiovaskularne dogodke. Kako so ukrepi in lockdown letos vplivali na vaše delo? Jaz večino časa predavam, ne? Tako da name je to zelo pomembno vplivalo, ne? Po eni strani vse predavanja, ki jih imam za študente, sedaj potekajo online in čisto vsi predavatelji smo ugotovili, da smo po online predavanjih bistveno bolj zmatrani, kot po tistih, ki so v živo. Čeprav se včasih za tiste v živo moramo daleč peljati, pa še vseeno, zato ker je ta izmenjava med študenti in profesorjem bistveno bolj živahna in dejansko imaš občutek, da predajaš znanje, tokrat pa samo buliš v ekran, pa nekaj govoriš, je to, mislim, ka tudi pri študentih na tem, koliko odnesejo od tvojega predavanja, da bo tukaj zelo velike razlike. Po drugi strani pa seveda z področja kanabinoidov, prej je težko kdaj kakšen mesec minil, da ne bi bilo predavanje na to temo, ali v Sloveniji, ali v tujini. To leto so bili ne samo plani, ampak že kupljene karte za Istanbul, za Berlin, za London. V 2020 je bilo veliko vabil, tudi v Kanado in so seveda vse propadlo, tako da strašno je to. Tudi se mi zdi, kaj zelo, da enostavno te možnosti več nimamo, da bi se srečevali, da bi ljudje vprašali, kaj jih zanima, da bi lahko prišlo do te primarne izmenjave informacij, tako smo pač prej delali in se mi zdi, da... Tu v Ljubljani smo imeli zadnjo večjo konferenco oktobra 19, kjer ste predavali tudi vi, Konoplja zdaj, mednarodna znanstvena konferenca. Ja. Skratka, Zoom konference predvidevam takšnih dogodkov ne morajo nadomestiti. Moram vam povedati, da smo imeli že tudi na temo kanabinoidov takšne Zoom oziroma online konference, pa to niti približek tega ni, kaj se dogaja, ko ti v resnici prideš na eno konferenco, kjer te ljudje poslušajo, te sprašujejo, kjer se tudi z drugimi predavatelji srečaš, izmenjaš, poveš nekaj. V bistvu so se tam rodile recimo čisto vse ideje, ki so se kasneje, kar se konoplje tiče večjih projektov. Tudi ta knjiga je nastala zato, ker me je nekdo poslušal, ne? Zato, ker me je nekdo videl tam govoriti. Ne? Tudi, ne vem... sodelovanje z Meirjem, sodelovanje z Mešulamom, vse to se je vzpostavilo zato, ker smo skupaj bili na eni izmed takšnih konferenc in smo čvekali po predavanjih. Ne? In smo se izmenjali in smo videli, kje pač lahko sodelujemo. In to enostavno ta možnost zdaj več nimamo. Ne? Prihodnost konoplje v medicini je zadnje poglavje v knjigi. Pa me zanima, kako vidite pot naprej. Ja, jaz v osnovi vidim prihodnost konoplje v medicini kot zelo svetlo. Toliko raziskav, toliko zgodb pacientov, vsega tega priča točno v to smer, da to je neobhodno potrebno. Oziroma po eni strani takšne raziskave, kot smo jo prej omenjali, že potrjujejo, da konoplja tukaj je. Ne? Tu vedno je bila, čez celo zgodovino, je bila del obredov, medicine, obravnavanja simptomov. Tudi zdaj je in najbrž vedno bo. Ne? Zdaj je samo vprašanje, kdo nosi tiste škatle s kanabinoidi. Ne? Ampak v osnovi je konoplja že tukaj. Ne? In jaz tudi v prihodnosti upam, da mogoče bo to že zelo kmalu, optimistično mogoče čez 50 let, da bomo na to obdobje, ko smo se šli to prohibicijo, pa te ideje, kako je konoplja neka vstopna droga v svet kriminala in drog, da bo to tako ena anomalija v zgodovini, ki bomo gledali, a bomo rekli, kakšne budale. Ne? Ker to v resnici tako vsa znanost in vse dejstva pričajo točno o tem, ne? Da konoplja in kanabinoidi imajo zelo, zelo pomembno mesto v medicini, da ne smejo več te potencijale biti prezreti in tudi v osnovi pacijenti vidimo, da zahtevajo, mislim, ne zahtevajo, želijo konopljo. In tudi čisto iz tega vidika bo jim to moglo biti omogočeno. Je pa tudi res, da so nam zdravstvene storitve vse manj dostopne
in da je mogoče tudi iz tega pogleda naravna medicina vse bolj pomembna. Ja, meni se zdi, da mogoče nas bo to zdaj, če bi poskušali v tej situaciji iskati kaj dobrega, mogoče bomo se začeli zavedati, kako v bistvu važno je to, da lahko sami poskrbimo za sebe. Kako važno je to, da se mi zavedamo, kaj za nas pomeni zdravje, pa da si na vrtu pridelamo to, kar podpira naše zdravje, da imamo zelišče, da imamo rastline, da imamo adaptogene rastline doma in da znamo si z njimi pomagati. Kje lahko naročimo knjigo? Na spletni strani inštituta je povezava po obrazec in se samo poklika. Hvala lepa za pogovor in upam, da se čim več ljudi odloči za branje vaše knjige. Hvala lepa, me je zelo veselilo, da smo lahko tole posneli, pa se vsaj na tak način malo pogovorili. Pozdrav v Prekmurje. Hvala.